Pozdravljeni in lep pozdrav z današnjega potepanja po občini Šmarješke Toplice. Šmarješke Toplice so znane po toplicah, vendar v tej občini lahko raziskujemo še veliko več. Dve krajevni skupnosti Šmarjeta, kjer je nov hotel in pa v zadnje čase čedalje bolj znana Cvičkova fontana, na drugi strani pa Bela cerkev, vmes številne pohodne poti, zelo veliko možnosti za raziskovanje in uživanje v neokrnjeni naravi. Mi smo tokrat raziskovali Škratovo pot, odkrili Škratovo luknjo, potem pa obiskali muzej žive dediščine, kjer so nam pripravili delavnico peke kruha. Gremo z babi na potep, ma gremo z babi na izlet, gremo! Gremo z babi na potep, gremo z babi na izlet, pojdi z nami tudi ti, en, dva, tri se že mudi. Pravijo, da je včasih živelo kar veliko škratov in da je tukaj od spodaj en tak rov, ki pelje vse tja do Bele cerkve. In v tisti rovu so živeli škratje in pomagali ljudem. Škratje so bili taki prijazni. Potem pa se je naselil en hudoben, poreden mladenič in je škratom vedno nagajal. Kar podil jih je in škratje so se razjezili, odšli. Ampak en škrat je bil pa zelo prijazen. Ime mu je bilo, veš kako mu je bilo ime? Ime mu je bilo Vili. Ta pa se je odločil, da bo vseeno še vedno pomagal ljudem, ampak na skrivaj in od takrat ga nihče več ni videl. Lahko pa poiščemo škratovo jamo, mogoče pa se nam bo pokazal. Kaj misliš? Hm? Ja. Dan, dan, dan. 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 Evo, mi smo prišli danes, kako je lušno pa toplo. Dobar dan. Danes smo v hiši žive dediščine, kjer bomo pekli kruh. Kako lepo je, ko zadiši po kruhu. Res je, danes ga lahko kupimo v katerikoli trgovini, na vsakem vogalu, ampak ko ga delamo doma, ko tako lepo cela hiša zadiši, ko delamo sami, če pa to delamo z otroki in na koncu skupaj spečemo, skupaj pojemo, je to nekaj čudovitega. Mi bomo danes to pekli tukaj v hiši žive dediščine, kjer je včasih bila šola, kar 110 let. Leta 1970 so jo zaprli, potem pa so 15. junija leta 1915 odprli, najprej prenovili in potem odprli hišo žive dediščine, kjer domujajo čudovite gospodinje. Združile so se, delajo, kaj delajo, vam bojo povedale same. Danes z nami so Betka, Anka in pa Neška, članice društva podeželskih žena iz Bele cerkve. Če pridete k nam, vam lahko pripravimo delavnico z peko kruha v krušni peči ali pa klasično peko v modernih pečicah. Žličko soli, ne preveč polno, mogoče vprašaj, kako je. Tak, še malo, kar mora biti polno. Takole ne bomo naredila, evo, kar več, takole. Bova dala sol, ja. Tukaj smo pa dali kaj, se kaj spomniš? Kvas. Kvas pa teko. Tole moko. Pa mlačno tekočino. Ja. Mlačkeno še nečesa. Ups. Pa malo sladkorja. Je kaj pomembno, v katero smer mešamo? Kakšna je tista skrivnost nežne roke? Pravijo, da kruh je odvisen od recepta, ampak še bolj pa od roke. Kaj je pomembno? Evo. Kako gnetemo. Rokice si daj. Kako? Zdaj pa zmeraj tako, zdaj. Pa s to dlanjo daš skupaj, vidiš? Tako, aha. Da imaš občutek, ne? Tako, skup, tako, pa s tem dol, pa vrtiš v krog. Zdaj te pa malo odlagate. Tako, pa, pa vidiš, da si ti prijema, pa še malo pomokaj. Evo.
povedal? Po metu. Zakaj boš pa po metu? Zato, da bo čisto, ko bomo kruh dali. Ne žarjal, pa samo v sredini. Se pravi, pepel boš umaknil. Dobar. Dilema, ne? Kaj misliš, čim bomo pa zdaj dali kruh v peč? Ga boš kar z roko dal? Ne. Kaj pa je to? Kaj misliš, kako se pa reče te posebni lopati? Ne vem. Lopar. Kaj pa eno uro not? Kaj jaz to zaklen? Poleg tega kruha pa dejansko imamo tudi tukaj sploh v Beli cerkvi občini Šmarješke, pa tudi v okolici poznano vinjevrško pogačo, ki je pravzaprav od društva, torej je društvena, ni narodna, ampak dejansko se je zelo nekako udomačila in nobena prireditev v Beli cerkvi ne mine, da ne bi postregli z vinjevrško pogačo. Ravno tako postrežemo lahko tudi obiskovalce, ki obiščajo hišo žive dediščine v Beli cerkvi. Vinjevrško pogače. Vinjevrško pogače, zato ja. Ker smo blizu vinjevrga. Tako, ja, ime je dobila po vinjevrga. Kaj rabimo za takšno pogačo? Za takšno pogačo potrebujemo orehovo moko, potem pšenično moko, seveda sol, potem potrebujemo vodo za pripravljanje ajdove moke z maslom. Sol lahko damo tudi v vodo, oziramo v to tekočino, izvoli, koliko lahko daš. Ja. In kvas. In kvas. Spravi, kaj smo dali v kvas? Sladko, sladko. Sol nikoli ne smemo dati v kvas. Najbolje pa zli to vse, to premešaj. Mena bomo pa tole takole napravila, le. Da bo še enkrat zavrelo in bomo tole popadili. Eto bo moko je treba. Tole ne bomo takole, popali, izvoli, pa pustiš. Pa boš tole prijel, pa prs zli gor na ta to ajdo. Če imamo ajdo ali kuruhno moko, jo ja. Moramo popariti z veliko vodo. Ja. V vodo smo dali malo manj. Tukaj boš tako z rokami, s prsti, čisto narahlo, le, tako še ti, da bo prišlo na nekje 28, kar nežen bodi. Tako. 28 česa. Centimetrov. Potem ja. Takole, pa še eno potem. Pa še za tako. Tukaj. Na še eno naprej. Tako, kar držte lepo bravo. Dobre mama, že je tole. Evo, tako je, daj izvoli. Pa boš tako je v tole pečica dal. Tako je. Dej, Renki bo odprl. Kaj si to spekel, ti je? Pogača. Zakaj je pa takole narezena pogača? Ja, pogača narežemo, ampak jo trgamo. Mi dovoliš, da jaz prvo trgam, več kar najbolj ti. Ja, kar se lepo. Deva istočasno, vsak za enega konca. Takole. Kako lepo diši. Super. V Šmariških toplicah, pravzaprav v Šmarjeti, se je rodil tudi Jože Karlovček. In on je bil strastni raziskovalec naše dediščine. Ja, takole vam lahko pokažem. Čudovite ornamente, on jih je raziskoval, raziskoval je stavbno dediščino, raziskoval je ornamente, raziskoval, zanimala ga je mitologija in tudi pisal in risal je svoje ornamente. In tukaj v tej hiši žive dediščine imajo čudovite zavese z temi ornamenti. Jaz sem tukaj poiskala nekaj njegovih čudovitih ornamentov in predlagam, da dokler čakamo, da se bo kruh spekel, da si mi narišemo kakšne lepe ornamente. Kaj mislite?
da jaz ti držim. Pa ga rekel kuna. Babi! A še jaz? Mislim, da bom znala. Ren, poglej. Dobili smo knjigico po kruhu za diši. Noter so recepti, doma bomo še kakšen kruh probali. Različni kruhi, ampak poglej, tole bi vama povedala. Tole je pa, kaj mislite, kaj? Garbi iz tega kraja. V katerem kraju pa smo? V Šmarjeških Toplicah in to je grb Šmarjeških Toplic. Na sredini je vrč, vrč, v vrču kot simbol voda ali vino, dva ročaja, ker občina Šmarješke Toplice ima dve krajevni skupnosti, Belo cerkev in Šmarjeto. Krog kot, kaj misliš, kaj tale krog predstavlja? Ja, pa tale krog je kot sonce ali pa kot grozna jagoda, ker to področje je znano tudi po vinorodnem vinu. In potem so štiri polja. Dvakrat zeleno, ker sta dva griča, vini vrh in pa koglo. In pa dvakrat vodo, ker voda... Dve reki, ja. Dve reki, bravo. Tudi nekaj velika, ki gljaš pa krog. Dve reki Krka in pa Radulja ali pa dva izvira, termalni izvir in pa izvir pitne vode. Tako, danes smo imeli res pester dan. Tukaj v Šmarjeških Toplicah je zelo zanimivo, če se sprehodite po kakšni od označenih poti, če raziskujete škratovo jamo, potem zagotovo postanete lačni in kaj je boljšega kot sveže pečen kruh. To smo mi danes naredili, spekli smo kruh, spekli smo pogačo, se posladkali z odličnimi piškoti in domačim čajem. Zdaj bomo šli domov. Vabim vas, da tudi vi pridete v Šmarješke Toplice, da raziskujete, da pogledate. Mogoče se bo pa ravno vam pokazal tisti škrat, ki še vedno pomaga ljudem tukaj okoli, le pokazati se več noče. Vas zanima, kam bomo šli naslednjič? Pa vam ne povem. Predlagam vam, da nas spremljate na naših socialnih omrežjih, na YouTube kanalu, na Facebook strani. Prav lepo pozdravljeni in se vidimo naslednjič.